Danes za dobro jutro je resnično dober recept. Roladice a la Mael. Za odlično krhko testo potrebujemo, pišite, se splača, 600 g moke, 220 g sladkorja, 250 g masla, 3 jajca, en pecilni prašek in en vanilin sladkor. In ščepec, majhen ščepec soli. Sestavine zgnetemo. To je med vsemi testi, ki sem jih poizkusila, resnično najboljše. Testo vedno uspe in to tako dobro, da ni potrebno, da testo dajemo v hladilnik. Ko enkrat zgnetemo, ga lahko takoj uporabimo za drobno pecivo, pite, štrudelčke. Danes bom iz njega ustvarila roladice a la Mael. Gnetla sem 2 minuti in testo je že odlično. Pomembno je le, da je maslo mehko. Ko je maslo mehko, bo testo zagotovo uspelo. Vzamemo malo testa. Testo sploščatimo. Dodamo. Daj malo večki, ta marmelada je tako dobra. Dodamo veliko marmelade. Zavijemo. Prva narejena. Za to pecivo lahko uporabite res bilo katero marmelado, ampak mora biti gosta. In zato je figova najbolj primerna. Pred nekaj dnevi sem že naredila in me vsi sprašujejo za recept. Zato ga rada delim tudi z vami. Prvi pladenj pripravljen. V pečico na 180 stopinj 15 do 20 minut, odvisno od vaše pečice. Prva runda narejena. Druga runda narejena. Tretja runda. Tretja runda. Roladice a la Mael z marmelado iz fig. Mael, so dobre? Najbolj sem na svetu. Če imamo več pripomočkov, jih lahko naredimo tudi takole. Prva pripravljena.
Lahko jih polnite z figovo marmelado, lahko pa z jabolčno čežano. Če imate dobra domača jabolka, poizkusite tudi na tak način. Res odlične. Zgornji rob lahko malo namočimo z vodo, da se bo testo lažje zalepeno. Takole. Figove roladice in jabolčne.